V Velenje sem prišel v letu 1963. Odraščal sem v rudarski družini in rudarski koloniji. To je dejansko bilo rudarsko središče iz Breznega pri Laškem. Tam so živeli rudarji. Izhajam pa iz družine, ki je bila rudarska družina. Deda, dedka, oba sta bila rudarja. Strici, oče, vsi smo dejansko, po domače rečeno, knapi. Velenje pa mi je ponudilo boljše izhodišče. Prvo kot je bila šolanje brezplačno, stanovanje brezplačno, torej v dijaškem domu. In tu sem stopil na pot učenja, praktičnega dela in se tako usposobil za rudarja strojnika. Takrat je bila prva generacija in na ta način sem v Velenju začel. Kajti skoki so v Velenju že od leta 1961. Takrat, ko je skočila prva generacija rudarjev. In bilo mi je všeč. Zakaj? Če dobro pogledamo nazaj način življenja in dela rudarjev, težkega dela, ki ga je zelo dobro opisal, lahko rečemo Mile Klopčič v svojih pesmih Dričnika Andreja, ki je lepo povedano, kam vse so morali rudarji hiteti, ne? In kje vse so dobivali zaposlitve zunaj, kaj so doživljali zunaj, izven našega okolja. In ko si oblečeš uniformo, ki simbolizira dve zadevi. Uniforma je prvič temna, je rudarska in ima 28 gumbov. 28 gumbov pomeni spomin na Barbaro. Lahko rečemo sveto Barbaro. Barbara, vemo, da je mrla, zaprta v temnici oziroma v jašku. Kar pomeni, da je neka, bom rekel, vez in simbolika, ki je zelo pomembna. Na drugi strani, temna uniforma govori, da se spuščamo v globine in izhajamo iz globin. Zjutraj nas zbudi kanonada, igranje rudarske godbe. To pomeni, da naznani svečan dan. In resnično je svečan dan. Dobimo se na zbornem mestu. Zadnja leta je to pred Domom kulture. Se dobimo, zberemo in tu krene parada. In potem parada krene na komando komandanta brigade, parade in gremo skupaj po velenjskih ulicah, po določeni poti. Najprej smo hodili, smo rekli, na potrkališče, zdaj hodimo pa na jezero, oziroma rudar ta štadion. Na desno, rane se! Parada naprej! Stalni spremljevalec celote je rudarska godba.
ki igra že prej in se postavi na čelo in daje takt, da ne gremo kot ovčke, ampak gremo resnično v paradi v korak. In res je veličastna ta parada, še bolj veličastno pa je, da nam ploskajo, mahajo Velenčani iz oknov, ob poti, kjerkoli gremo, mahajo, ploskajo in se z nami premikajo na mesto celotnega ceremonijala. To je resnično svečan trenutek in svečan dogodek. Ja, skok čez kožo je že v naši familiji že kar nekaj let. Saj je oče tudi rodar in še sedaj je vsako leto v povorki. Jaz pa zdaj sem zaključil šolo, pa sem zelo ponosen na to, da sem lahko del tega dogodka, ki je že kar nekaj časa v Velenju in je to naša tradicija. Počutim se počaščen, ker me je kolektiv, v katerem sem delal celotno delovno dobo, povabil na častni skok. To pomeni, da cenijo delo, ki smo ga nekoč opravili, tako jaz, kot tudi moji sodelavci, kot tudi vsi rodarji, ker vsi skupaj smo bili en zelo velik, lep kolektiv, z veliko lepega, pa tudi z mnogimi preizkušnjami. Prihod na štadion, če se na zadnjem zadržim, je prihod skozi rodarski okvir, ki je postavljen na vhodu, pomeni rodarski podboj, z zastavami in se pride na štadion. Ko pridemo na štadion, že začutiš aplavz, utrip, pozdrave kompletnega občinstva, ki se je zbralo na štadionu in okoli štadiona. In potem ti pospeši korak v stroju, če tem četvero redu, ki se premika proti mestu dogodka. Zelenci grejo zadaj. Jaz pravim Zelenci, to so mladi rodarji, ki bodo prvi skočili čez kožo. In ko se približaš tribuni, je to neko neverjetno vzdušje, nek neverjeten utrip ponosa, da si rodar. Ponosa, da si sestavni del graditeljev Velenja. Skratka, vsebin življenja v samem mestu z okolico. No in ko se pride na mesto dogodka, gredo rodarji, zdaj tudi jaz, ne? Prej sem se zadrževal spodaj, ker sem bil vodja Zelencev in zgodba, pa tudi pripravil sem jih, kajti Zelence treba pripraviti, napisati gesla, naučiti se gesla. Moje geslo je, praznik danes jaz slavim, med vas rodarje si želim, dober rodar bi rad postal, zato izpil bom čašo to, da lažje bo čez kožo šlo. Priprave potekajo vsako leto enako, se pravi, začnemo že v mesecu marcu, kjer dijake obvestimo, ko zaključijo šole, da so pač kandidati za novince oziroma da so sprejeti potem v rodarski stan. Dijaki napišejo svoja gesla, ki jih morajo potem na samem skoku znati, povejo generalje, skok čez kožo, popravijo in so sprejeti v rodarski stan, po vsakoletni tradiciji. Neko odgovornost zagotovo, ne, ni enostavno pred nekaj tisoč ljudi po toliko letih upokojenskega staža ponovno stati, povedati generalije, geslo, povedati nekaj ljudem, ki so na trguni. Sam protokol pa teče tako. Določeni so starešine, ki držijo kože, ne, skozi obsodi in določeni so botri.
s tem zelencem. In zgodi se čisto enostavno vse na komando. Zelenci na sode, vsekakor pa ne smem pozabiti, ob rahni spremljavi glasbe naše rudarske godbe. Se nadaljuje pa skok najprej botrov, ki pokažejo, kako se skače zelencem. Vsi štirje pridejo, stopijo na sod, povedo generalije, to pomeni ime, priimek in tako naprej, pa geslo in potem skočijo in gredo v četvero redo se postavijo tam, kjer je zastava rudarska, istočasno pa prapor rudarski in prapor rudarskega šolskega centra. Kajti to je sestavni del. No in potem, ko so botri pokazali, kako se skače, začnejo po vrstnem redu, se pravi štirje pridejo, stopijo na sode, komandant pa določi. Ali bodo vsi štirje povedali geslo, ali bo eden povedal geslo, ali dva. In potem, ko to naredijo, se še nekaj zgodi, ker sem zamolčal prej. Vsi dobijo, ali pa skoraj vsi, dobijo vrček piva. Pa reče, komandant, spi. Torej, vse se dela samo na komando. Spi, ko pove generalje, torej spi je pivo, potem pa geslo in komanda skoči. Vmes se lahko tudi šali komandant, ne? Dejte mu še eno pivo, ker ga je zlil, ne spil, pa tak naprej. Skratka, gre za to, da se naredi zadeva tudi malo bolj malo komična, malo vesela, skratka, da na svoje radost, da ni samo stroga napetost. Vsak, ki je preskočil kožo, pride do tega četveroreda, ki se postavlja in dobi rudarski znak, ki se ga pripne, se prav na samo uniformo. Ko ima znak pripet, pomeni, zdaj si pa že stopil v naš rudarski stan. In ko je konec, ko vsi skočijo, sledi še svečana zaobljuba, zahvala učiteljem, ki so jih pripravili, naučili, s tem, da stopi, eden drži za zastavo, vsi ostali to povedo in na koncu, bom rekel, tudi zaključijo z točko, če tako rečem, te zahvale. Dovolite mi, da se sedaj, ko smo končali šolanje, v imenu vseh nas, mladih rodarjev, zahvalim za nesebično pomoč pri našem šolanju premogovniku Velenje, šolskemu centru Velenje, inštruktorjem premogovnika Velenje in vsem predavateljem. In potem, ko je tega konec, ko daje svečano za obljubo in predajo ključ šole mlajši generaciji, ki je tudi zraven, pride, da prevzame ključ šole, pride dogovor, da se naj rodarje, mlade, čvrste, sprememo starejši rodarji v svoje vrste. To je na nek način zaključni del, vmesni vložki so pa igranje godbe, petje rodarskega okteta, rodarskih pesmi, skratka, da je program bogat, kulturen, obarvan s kulturo, vsebino naših rodarjev. Nas rodarjev.